Dosežke letošnjih in lanskih nagrajencev so predstavili na panojih na glavnem trgu. Kot vemo, vsako leto skušamo izpostaviti tiste posameznike, ki vplivajo na naše okolje, ki so nam zgled, ki pomenijo nek razvojni pomen novega mesta, tako v smislu, da smo seveda boljša skupnost, boljša družba, kot v smislu tudi drugih širših učinkov v slovenskem mednarodnem prostoru. Najvišje priznanje, to je naziv častnega občana, je letos prejel Janez Penca, ki se je skozi desetletja izkazal kot atlet, učitelj, prevajalec, založnik in pisec. Priznanja ni pričakoval, saj je počel vse življenje nekako naravno, spontano, ne da bi kadarkoli mislil na kakšno zaslugo. Sem pa vesel, kar pomeni tudi, da moje besede pa ne bojo izrečene ali napisane, niso bile vržene v veter in da ljudje nekako sprejemajo to, kar sem povedal in napisal. Nagrado mestne občine so letos prejeli Alojzij Medle, Jasna Dokl Osolnik in Darinka Smrke, dobitnik Trdinove nagrade pa je Hamo Čavrk. Rojstni dan novega mesta pa ni namenjen le praznovanju, pravi župan. To je seveda razlog, da pogledamo, kaj je narejenega, si seveda želimo, da bi tudi v prihodnje znali sodelovati, biti solidarni in da seveda bomo še naprej razvojno okolje, v katerem bomo se trudili za kvaliteto življenja in dela vseh nas. Slavnostne seje letos ne bo, bodo pa nagrajencem priznanja izročili na slovesni podelitvi, ki pa bo seveda odvisna od nadaljnjih ukrepov v državi.